Mamma mia, ci siamo, raga. Mamma mia. Mamma mia, siamo v Pescara. In smo dočakali tudi enih najbolj zgodovinskih dneh v mojem lifeu. V glavnem, jaz Pescara poznam nekje od leta 2012. Prvo tekmo smo spremljali, ne bom pozabil, Pescara Inter 0-3 je bilo. Ja, v glavnem sem začel navijati za ta klub. Mislim, najprej bila simpatija do tega kluba in potem je pač nekako se to razvilo, da iz simpatije prišel ven potem pravi klub, ki sem ga res doživel, ker predtem sem jaz bil za Juventus, sem bil majhen, ampak potem, dokaj nisem spoznal tega mesta na televiziji, folk ljudi in sem rekel, zdaj pa bi rad to doživel enkrat v živo. Ne pričakujem, da je Pescara top of the top, ampak da ima to dušo, ker mislim, da sem jaz čutil 10 let, tako da bomo videli, če skupaj naplema neke dostavne avte, ne vemo niti kaj. Niti ne vem, na katerem trgu sem še vedno, ker sem še vedno kar prišel iz dol. Tako da ja, še enkrat mesto ni nič kaj posebnega, ampak pa navijaš za klub je to. Evo ga, Rivica, Riva al Mare. To je ta lepota. To je ta lepota moje Pescare, evo je. La Riva al Mare, la più bella riva d'Italia. Ne, v glavnem, moram pa priznati, moram biti iskren, danes smo se vozili z vlakom od Rimija naprej, znači vse, kar je krasno. Znači, tudi druge stvari, Rimini, pa Pesaro, pa vse te majhni kraji, moram reči, da je bilo top. Ena stvar zdaj, ki pa obžalujem, je, da se ne morem kopati, ker ni zdaj sezona, ampak ima pa svoj čar, kjer ko ni sezone, ni ljudi in doživiš še bolj to naravo. Tako da, evo, to je izmed točk. Če rečeš, gremo v Pescaro, da boš tudi to doživel, ne. Gleda, kakšna Florida, Bahamas varianta, ne. Tle poleti ga seka na puno, ne, razumeš? Zdaj pa lepo kar obmivki do našega hotela Maje, ker je ne vem kje. Če ne drugo, vsaj nekaj damo v highlights, ne, vsaj nekaj, da postanemo od mesta, ne, ker ni zgodovinsko mesto, ne, tako kot Rim, Vatikan, Milano in tako podobne reči. Najbolj pomembna stvar je pa jutri, da gremo na prvi leti kot Giovanni Cornacchia. Eno lepo dobro jutro iz Lungomareta a Pescara. Smo na plaži, dolgi, da se lahko nahodiš, ni da ni. In gremo proti stadionu, ker se nahaja 5 km stran od tle, samo ravno. Tekma začne čez 4 ure. Najprej gremo v Pescara Store, mogoče kaj kupiti, če najdem kaj lepega po dobri ceni. In krasno. Jutri pa izziv, jutri pa, ker je nedelja, jutri pa, ker ni tekme, jutri pa gremo laufat. Znači, jutri je cilj tle lepo laufat do konca dol, pa nazaj, narediti en lep tek jutranji. Tako da ja, dress code je plavi, definitivno mora biti. La bella Pescara, to je ena izmed stvari, ki se lahko mesto pohvali, turizem. Letos so imeli ful, sem vprašal tle v hotelu malo, ful Nizozemcev, Nemcev pride, tako da. Kot sem včeraj malo menjal, prvič, kar sem slišal za Pescaro je bilo, ko so prišli v prvo ligo, Pescara Inter 0-3 je bila, se mi zdi prva tekma prvenstva, prav prva, otvoritvena in je končala 0-3 na tej zelenici, na Adriatiku. No, nisem takrat spremljal ekipe, začel sem jo pa realno spremljati konc decembra, začetek januarja 2016, tam nekje malo. Prav, da sem začel gledati tekme, ker mi je bila simpatična ekipa, bla. In ja, od tam je začelo pol, evo, tam je začelo. Ne, ker dosti ljudi me vpraša, zakaj Pescara, ne, malo se tam odvijal ali karkoli, pač simpatija je postala, ampak ta simpatija je potem trajala dolgo in je postalo nekaj večnega, tako da ni bilo več, tako kot Celtic recimo, ne, ki mi je recimo simpatičen, ampak nikoli nisem spremljal tekem od Celtica ali pa drugi klubi, recimo, ko sem bil v Salernitane na tekmi, so novi navijači, res
res bilo vzdušje fantastično biti z njimi, ampak pač na koncu vidiš, ne spremljaš ekipe, ne, isto kot Zenca, ne, ko sem bil v Lignano Sagradoru leta 2021, na tem channelu sem tudi snemal, vse lepo in to, ampak pač če ne navijaš prav za ekipo, pač ni to to, ne, jaz sem šel v bistvu bolj skroz simpatije kluba kot Zenca in Salernitane, pač ker je bil tak momentum in še če je pač blizu, ker pa ne, why not, in ja, ampak Pescara je bila pa vedno. In zdaj 4 leta smo bili v 4. ligi, po izpadu iz 2. In lani je uspel čudež, da smo pač prišli nazaj v 2. ligo. Velik čudež je bil, tako da danes zelo pomembna tekma, ena izmed ključnih tekem, kjer če ne narediš 3 pike, ne bomo naredili 3 točke, pač bo težka pol, ne, bo težka, tako da mi nujno radimo 3 pike proti Padovi, ki je tudi šla iz 3. v 2. ligo, torej tekma zelo pomembna. Ko rečeš, da boš naredil majhen nakupek, pa gre, ne? Pa gre eno za drugim, ne? Pa še banda je v nas naprej. Sposodili smo si e-skiro, da prijemo do mosta, ker sem bil v Pescara storu in nisi mi dalo vsega nositi na stadion. In gledati, da je zelo dolga ravnica, tle sem rekel ničevo. Do tle bi rad in tle bi pa šel peš na Il Ponte di Pescara, ne? Ena izmed najlepših stvari v Pescari, poleg plaže, ne? In te panorame, tle. Evo nas momci, uradno smo pred stadionom, tako da zdaj naredimo check-in. Sploh da vidimo, kje je gradinata not, tle je, ja. Največji uspeh današnjega dne je pa, da so spustili slovensko zastavo not. Je bilo zaradi Rusije, ne, ker je ful podobno in kjer zastava je, a je ruska, je slovenska, kje je Slovenija, itak. Tako da, let's go. Mamma mia, l'Adriatico. L'Adriatico. Znači da se vidi s kje smo, ne, razumeš? Stadion ni nov, in to je logično, ampak najbolj važno, da je slovenska zastava. Gledam, bubuji so tam, ultras, mi bomo malo tam, malo tle, tako da ful odvisno, kje bom bil, in to je to v bistvu, tako da ja. Smo dali malo bolj levo slovensko zastavo, pač, ker se mi zdi tudi fair, če ultra je pač malo njihove letake, pač, veš, ne bom jaz dal mojo zastavo direkt tam, kjer pač bi oni naredili koreografijo in vse skupaj, ne. Ampak ja, slovenska zastava mora biti, tako da je pa bilo malo težav zaradi ruske zastave, ne, in to se zdaj zgodi tudi v New Yorku, tako da. Ale, grande! Numero 13 il capitano Riccardo Brosco. Numero 26 Andrew Gavione. Numero 16 Tommaso Corazza. Numero 14 Luca Pazzolini. Numero 7 Lorenzo La saremo il sole, lo stadio è tutto in testa quando difendi i nostri bei colori. Bianco e azzurro c'è circolerà e la bandiera quella che ci sta sei forte tu battaglione e viva Pescara. Gente che muore di nostalgia.
da vidimo, kaj bo. Annullato dal VAR del Pescara, lo spunto di Tonini, il colpo di testa di Meazzi, il quarto gol in questa stagione, in questo campionato per il 7 biancazzurro. Revisione VAR, l'arbitro Marinelli della sezione di Tivoli, ci vogliono 5 minuti, c'è Sajou che praticamente è in fuorigioco attivo, ostacola in qualche modo l'intervento dell'ex sorrentino. Dunque il gol viene annullato, si riparte dallo 0-0. Il secondo tempo intanto continuano. Mamma mia, Desplanche proprio inguardabile, Desplanche nelle riprese. Vincere, devi vincere. C'è questo inserimento di Seghetti che elude l'intervento di Desplanche, il palo, la respinta, poi c'è la conclusione di Harder, altra respinta questa volta di Desplanche che nulla può sul destro di Faedo, non è irreprensibile l'estremo difensore biancazzurro, mette male le mani. Koša, dobro jutro, folk. Dobro jutro, dobro nedeljo vsem. Dobro nedeljo vsem iz Pescare. Ja, jebi ga, mogel sem iti spet na to sansko plažo, ker meni je top shit. Nič kaj, tekma je šla kot je šla. Nažalost, dali smo gol, euforija, ampak gol je bil razveljavljen. Naj bi napadalec uviral vratarja med strelom drugega igralca in 5 minut so razmišljali, kaj narediti, pa so rekli offside. Potem je pač Padova dala gol, skoraj nič niso napadali, res nič, ampak to je futbal. Prvi polčas Pescare mi ni bil ful všeč, realno povedano, pač malo preveč pasivno smo igrali, drugi polčas so pa res odigrali dober nogomet, ampak nismo zadeli. In ja, imamo pa to in kupljena tle v Pescari stol. In neč kaj, težka bo, sam to vam povem, bo težka, ker to bi mogli zmagati, pa nismo zmagali. Smo pred zadnji, mogoče bomo zadnji, no ta večer lahko, da bomo zadnji na lestvici. In ja, zdaj smo tle čisto na rubu od Pescare. In kot lahko vidimo dol, dol je mesto in tam gor, kot lahko vidimo, nekaj 2,5 metrov. In tu sneg, tako da je kjer čilo, razumeš. Mesto spi, ne, tle. Eto, laganini tle, lagaниnica, ne. Nemo malo laufat, razumeš, ne. Vse to, ne. V glavnem gremo proti Francavilla, ne. Točno to. Costa Adriatica. Costa Adriatica, ne. To je čisti raj na zemlji. To, kar imajo oni, morajo ceniti. Mi Irolani cenimo, kar imamo, ampak oni tudi morajo. Ker feeling, kaj. To pa je feeling. Teč v Pescari na Mevki in da ni dežnikov, to je nekaj sanskega. Posebej jaz, ker imam tako rad Pescaro in imeti to priložnost, da ni dežnikov, ni turistov zdaj tle.
Ja, wow, zdaj grem v hotel. In ne, bom pogledal zdaj, koliko kilometrov je bilo, ampak je bilo, ne pol ure je bilo. Grazie Pescara. No in je nastopil čas zadnji, ta najgrši, ko treba je domov. Ker Pescara mi je pustila več, kako sem pričakoval. Ampak vedel sem, da bo neka edinstvena emocija tle, ko bom prišel. Občutek v Pescari je, kot da sem mi ostal čas v Sloveniji, kot da sem tle en mesec, kot da sem čisto odklopil Slovenijo. Ne obstaja nič, ne BMW, ne čist nič. Znači no life, complete no life. Fokus samo en je bil tle, samo en se imeti fajn, spoznati ljudi. Interaktati, biti prijazen, govoriti, iti okoli. Noro, meni je res. Pescara se nahaja v Italiji, ampak Pescara je malo drugačna od cele Italije. In mislim, da tudi Abruzzo kot regija ima nekaj posebnega, res folk je malo drugačen, ima neke tipične, neko kulinariko ima neko noro, folk je drugačen, dosta je drugačnih od recimo drugih regij v Italiji. Abruzzesi res, nikoli nisem bil v regiji Abruzzo in res, bilo je nepozabno in bo nepozabno, ker te 3 dni v Pescari je, še enkrat ponavljam, ko da me ni bilo v Sloveniji več kot mesec dni. Znači, res v srcu ostaja, res. To mesto, se zahvaljujem vsem, da ste me tako lepo sprejeli tle v mesto in upam, da se vidimo čim prej na stadionu itak tudi in da se rešimo v ligi. Tako da momci, če vam je bil video všeč, to sem naredil iz srca, video ni bil v planu, GoPro je ostala doma, Action 4 se opravičujem, kamere so ostale doma, nič ni bil v planu, sem rekel prijem na chill, ampak sem rekel bom posnel ta video čisto iz srca, nič kvalitet, nič neki na quality in tako dalje, ampak kar mi je dala Pescara, mi ni dala nobeno mesto do sedaj toliko pozitivne energije. Hvala vsem. Če vam je bilo všeč, stisni like, subscribe, se ga vidimo, aj čau, iz prečudovite Pescare.